Nou, eens. Zdravo, Stjan. Zas. Se ti kaj lušta cuker? Kaj je to cuker? Ono, ko smo včasih lahko jedli, ne? Ja, zdaj ni tega, ne? Zdaj je dieta. Koliko dni je zdaj že zopet drugi krog? Čakaj malo. 3 tedne pičeva že dieta. Ja. 3 tedne. To je še en dober teden, oziroma 10 dni, ne? Zdaj smo vzela en mesec, ne? Ja. En mesec, brez sladkorja, s čim manj ogljikovimi hidrati, bliža se koncu zdaj. Vse vidi razlika že, glede na to, koliko uspeha je pač manj. Pa to, Kak pa je recimo s kilogrami glede na prejšnje stanje? Dejansko zdaj potem v mestnem sem pridobil 2 kg zraven. Ne? To pomeni, da sem šel iz 91,5 ja. Šel potem na 93,5 nekje. Zdaj je to takrat, ko si bil v Avstraliji, ne? Tako, ne? Ja. In zdaj sem potem štartil iz 93,5 in smo zdaj v tem trenutku na 90 kg. Sredaj, zdaj smo v bistvu skoraj 2 kg manj, kot si imel na koncu, 30-dnevnega izziva. Tako da v bistvu napredujemo lepo, ne? Ful napredujeva, ne? Pa ni neke take sile. Saj na koncu gotoviš, da dieta je v bistvu bolj ali manj zdravo jest, no? Vidi se napredek, ne? Ja, ful se vidi napredek. Saj kao bomo na koncu potem zopet naredili. Ja, neke slike bomo da bomo naredili, ne? Fotografiranje, da vidiš razliko, ker najboljše vidiš popotke, veš? Vsaki dan, ko se gledaš doma fris, ne vidiš razlike, ne? Tak, mišice, da, mišice se vidijo. Mišice se vidijo. Tak da, ja, bomo zopet sve naredili. Hvala vam, da spremljate, da spodbujete. Upam, da vam je vsem skupaj na vih. Odločite se, enkrat je treba začeti, pa nikak bodo. Adijo. Peace.